Živijo zdravo, Jonas že je moje ime, vi pa gledate video špon, jaz počitam pisma, ki so prišla na naš naslov. Vse veste, kjer je, ga bomo povedali še na konc naše oddaje. Kar hec, kar zabavn, pa velik čestit, pa to dobro je. Nov let se bliža, ne? Ste že kaj panični, že kaj zbirate darila, že veste, kje boste, s kom boste, kaj boste počeli. Mogoče bo kakšen Jumfer padel za nov let, ne? Nov let na noč je velika. A se pripravljate to na to? Upam, da se ne, ker ne moreš to kar prepustiti slučaju. To se je treba pripraviti naprej, treba malo razmisliti, ne, treba imeti kaj v glavi, ne moreš kar priti, pa pa pride 31. Ne, Silvester, pa rečeš, oj, kam pa zdaj, ne, kam pa zdaj šel, ha, ha, neč, gledajte, da vas bojo kam povabili, ne se silit, ne,